Slovenska prva ministrica Alenka Bratušek je na pustni petek uspešno premagala recesijo in si s tem prislužila izjemno medijsko pozornost. Bilo je že videti, da se bo Alenka Bratušek svojim pogumnim dejanjem upisala med nesmrtne, ko se je znova izkazalo, kako minljiva je slava sveta. Na pustno soboto je namreč na medijski sceni že zablestela nova zvezda. Prva tovarišica Demokratične stranke dela, Violeta Tomić. Vsi se spomnimo, kako je ne tako davno tega premierka Alenka Bratušek suvereno razlagala. Danes je dan, ko smo vam dokazali, da bo edina trojka v naši državi domača trojka. Takrat je imela gotovo v mislih lastno trojko Bratušek, Čufer, Jazbec. Zdaj pa se je na politični sceni očitno odločila uveljaviti trojka Tomić, Hanžek, Mesec. Alenka Bratušek se rada ponaša, da nam je njena trojka ohranila suverenost. A to je le mačji kašelj proti temu, kar nam obeta izboriti trojka Violete Tomić. Bodočnost Evrope je socializem ali pa bomo zopet potonili v barbarstvo. Zgradili bomo Evropo ljudi, ne pa kapitala. Je strumno napovedala prva tovarišica Demokratične stranke dela Violeta Tomić, ki ni pozabila spomniti, da tako ali tako vsi vemo, da smo v socializmu živeli bolje. Po zmagi Združene levice se nam bosta med in mleko gotovo znova cedila. Kako to doseči, je razložil mladi komsomolec iz Iniciative za demokratični socializem Luka Mesec. Ko je pisan tudi naš program, recimo ena izmed osrednjih tez tega programa je, da potrebujemo ekonomsko demokracijo, se pravi, delavci morajo začeti upravljati podjetja. Pred nami je veseli dan veličastne zmage delavskega samoupravljanja. Tisočletne sanje tovarišev Edvarda Kardelja, Staneta Dolanca, Franca Popita ter tovarišic Lidije Šentjurc, Vide Tomšič, Tine Tomlje in njihovih naslednikov bodo končno uresničene. Oživela bo tudi nesmrtna vizija tovariša Romana Albrehta, zapisana v Mali delavski ustavi. Še več kot to. Slovenijo neizogibno čaka tudi trajnostni razvoj, ki ga je na ustanovnem kongresu Združene levice v elitnem ljubljanskem hotelu Union napovedal predsednik stranke TRS Matjaž Hanžek. Uničevalskemu neoliberalnemu pogledu je nujno zoperstaviti nov razvojni model, socializem, demokratični socializem, ekološki socializem. Po vsem povedanem in zahvaljujoč veliki zmagi Alenke Bratušek nad recesijo, lahko Slovenci z zaupanjem zremo v prihodnost, ki nam jo pripravlja Združena levica. V povsem drugačnem položaju pa se je znašla nekoč prva dežela socializma, Putinova Rusija, ki se je prisiljena ukvarjati z nepokorno sosedo Ukrajino. Бастрабак, как охотник, цельный день гуляет, и ему счастья нету, он и сам себя ругает. Še dobro, da so na svetu ljudje, ki so vselej pripravljeni priskočiti na pomoč. Eden takih požrtvovalnih osebkov je nedvomno naš zunanji minister in prvi mož slovenskih upokojencev Karl Erjavec, ki je takole razglasil svojo pripravljenost na mediacijo. Mislim, da bi lahko Slovenija v tej krizi pripomogla v tej smeri, da bi se ponudila kot posredovalka med Rusko federacijo in pa Evropsko unijo. Ampak dobrota je sirota in minister Karl je bil deležen očitkov, da je Slovenija članica Evropske unije in zato težko prevzame vlogo mediatorja med njo in Rusijo.
Res ni lepo, da so našemu Karlu pokvarili veselje. Gotovo bi se lepo razumel z velikim ruskim medvedom. Поехал охотник на теплые воды. Да Где гуляла рыбка, ой, при ясной погоде. Там на берегу. Karl Rjavec pa žal ni edini, ki se mu je zgodila zgodovinska krivica. Na pepelnično sredo so mediji sramežljivo objavili novico Bruslja. Govora je bilo o tem, da naj bi bila Slovenija edina država, ki se že drugič sooča s presežnimi makroekonomskimi neravnovesji. Zato naj bi Unija poostrila nadzor in pripravila odločne ukrepe. In to ravno zdaj, ko je premierka Alenka Bratušek uspešno premagala recesijo.